Lep petkov pozdrav. Sigurno ste že kdaj za koga rekli, joj, je ta občutljiv, samo prst mu pokažem, ne pa se že zjoče. Ali pa, ne, morda kdaj težko prenaša kritiko. Vse to so znaki, da imate med seboj oziroma ob svoji družbi kakšno občutljivo ali pa hipersenzibilno osebo. S čim se takšne osebe soočajo, kako doživljajo okolico, bomo spoznali z mojim današnjim gostom, to je gospod Primož Koberne. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Zelo zanimivo, da ste se pač lotili občutljive ljudi, ki jim pač mi rečemo, ja, občutljivi so, nič takega, ne? Temu ni tako. Bi prepoznali, da sem jaz visoko občutljiva oseba? Ne. Če bi pobegnil zdaj iz studija, bi takoj vedeli, da sem. Ja. Tudi sam zase nisem vedel, da sem visoko občutljiva oseba. To sem spoznal pred parimi leti. Aha. In skozi postopoma sem ugotovil, da sem šele, ko sem spremenil svoj življenjski stil in ko sem stopil iz nekih okvirjev in sem stopil v neko drugo življenje, sem začenil opaziti, da sem občutljiv, senzibilen. Vendar to ne pomeni, da sem plah ali da sem, ampak samo pomeni, da mene bolj vzdražijo informacije. Jaz sem bolj občutljiv na vse nove informacije. Recimo obisk v studiu, to je cel kup novih dražljajev. No, srečanje z novo osebo je cel kup novih dražljajev. Ja, se to potem, ne? V bistvu lahko, jaz sem z vami mogoče čist prijazna, koliko ti ima malo bolj tako živahno energijo, zame vas želim gor dvigniti po energiji, ne, mogoče. Vam pa je lahko to odbijajoče, ne vem. Jaz bom pa pobegnil. Ja? Zato, ker visoko občutljive že prepoznate potem, recimo na parti, ne bodo prišli na parti. Če pa bodo, bodo tisti, ki bodo nekje ob strani, ali bodo pa si vsake toliko časa vzeli oddih, pa bodo šli na balkon, pa se malo oddahnili. Aha. Na sestanke ali pa na predavanje pridejo zadnji, pa sedijo nekje od zadaj, pa prvi hitro odidejo, da imajo čim manj kontaktov. Aha. Kaj pa potem to mogoče tresenje z nogo? Mar si kdo, ne, takole sedi in ves čas trese, ne? Takole. Ja? Lahko ni pa nujno. A je to občutljivost? Včasih je. Včasih se stvari mešajo, ampak visoko občutljivi ljudje so lahko nagnjeni k temu, vendar se običajno smo dosti obvladani. Smo med zelo obvladanimi ljudmi in zato delujemo pravzaprav obratno. Delujemo takole. Ja. Dober dan. Zelo zadržani mogoče. Zadržano, obvladano, to je maska. V bistvu smo se od zgodnega otroštva naučili prilagoditi se dosti tekmovalnemu okolju, ki je za nas bolj grobo ali pa preveč zasičeno z informacijami. In da smo v tem okolju preživeli, smo se naučili samo obvladovati. In zaradi tega nosimo masko. Lahko tudi sami pred sabo in niti ne vemo, da smo visoko občutljivi. V redu, potem pa greva zdaj po vrsti. Naši gledalci nas gledajo, kako naj vedo, da pa torej ta oseba zraven ni čudna, ampak samo občutljiva, ki pač z njo je potem verjetno treba drugače ravnati oziroma pristopati. To, kar ste rekli, čudna, dejansko lahko visoko občutljivi ljudje izpademo čudni. Zakaj? Zato, ko nekdo reče, ravno recimo smo šli skupaj v kino pogledati, pa po kino reče prijatelj, gremo zdaj pa še malo nekam ven kafič ali pa malo še na kakšno zabavo, visoko občutljivež bo pa rekel, ne, zame je bilo to dovolj. Dovolj je bilo to, jaz zdaj moram iti domov, pa vse skupaj sprocesirati, pa se malo spočiti. Enako po obisku muzeja, čeprav muzej to ni nekaj, ne? Ampak nekdo reče, ok, zdaj pa gremo v nek malo, v eno restauracijo, pa se malo zabavajmo. Ne, dovolj je bilo. Zame je bilo to dovolj utrudljivo, dovolj je bilo informacij, rabim zdaj odmik. In visoki občutljiveži že rabimo odmik. Ne zato, ker bi bili odljudni. Ljudje imamo čisto radi in smo enako priljudni kot ostali. Samo ne prenesemo preveč dražljajev. Tisto, kar je za ostale normalno število dražljajev, je za nas preveč. Tisto, kar je za druge morda malo preveč, je za nas že kot katastrofa. Ne? Ampak kako pa potem doživljate mogoče te dražljaje doma? Ali pa mogoče, kot sem prej omenila, malce bolj energičnega človeka ob vas? Naporno. Zato, ker to je preprosto dosti dražljajo, ki vdira v nas in zato mi imamo tanko kožo in smo zato bolj občutljivi. Recimo, pogosto boste našli ljudje, ki so občutljivi na prepihe, so taki. Na močne zvoke, da ne prenesejo recimo hrupa ob cesti. Pa dobro, to so starejši tudi, ne? Naprimer so že navajeni svojega miru, otroke so že spravili k kruhu, tudi, potem pa rabijo mir. Samo pri njih je to določeno obdobje v življenju, ko se pri visoko občutljivih je pa že od vsega začetka. Aha. To ni, recimo, to ni patologija, to ni nekaj, kar nastane, to je prirojeno.
To je z nami od začetka, to je genetsko. Recimo, moja mama je enako visoko občutljiva, njene sestre so prav tako visoko. Kolikor se spomnijo, je bila stara mama prav tako. Tako da je to po njeni ženski liniji nam prišlo. Ampak sami ste rekli, da vi tega niste zaznali. Kako pa naj potem gledalec ve, če še pa posameznik zase zdaj, ne ve? Hec je v tem, ne? Ja? Dosti ljudi je toliko prilagojenih, da ne ve zase, da so taki. Nekateri vejo in so si napravili dvojni stil življenja. En stil je, kako živijo navzven, en pa kako zase in rabijo dosti umikov. Zanimivo. Eni pa sploh ne vejo, da so taki. Ja, to ste vi rekli, ne? Da ste šele pred nekaj nisem vedel. Ampak kaj ste pa mislili? Zakaj? Jaz sem si od vsega začetka izbral življenjski stil, da sem se hotel dokazovati. In sem hotel parirati nekim zahtevam okolja. Se pravi, kaj je za moškega? Jaz sem hotel biti čvrst, močen, odločen. Sprejemati izzive, ki so bili zame bistveno večji napor. Recimo, v novinarskem poklicu ne boste našli visoke občutljivih ljudi, ker je preveč informacij, preveč novih dražljajev. Jaz sem se našel v duhovnosti, kjer je bilo zame še najbolj sprejemljivo, ampak sem tam sprejemal izzive. In to je tako, da sem organiziral recimo meditacijo za 2000 ljudi v Hali Tivoli. Ne. Ja, no, to pa se dražljaji. Zelo. Ja. Zame je bilo to zelo naporno. Ampak tega nisem vedel, jaz sem bil trmast in sem šel preko sebe. In sem zato tudi plačal svojo ceno. A z boleznjo? Ja, pregorel sem. Ker navadno vsi gostje rečejo, ne, da v bistvu, če niso tako sami v sebi, ne, gredo čez sebe, nekaj želijo, zbolijo. Ja. Zato pogosto ljudje, ki pregorijo, je ta tip ljudi. Največ tistih, ki pregorijo, boste našli med visoko občutljivimi. Kaj pa ste ugotovili, glede na to, da raziskujete, ste se poglobili torej, v to osebnostno značilnost, če temu tako rečem, kajšne so ugotovitve? Tako, prvič, to ni samo človeška značilnost. Določen odstotek ljudi je takih, ocenjuje se ta med 15-20%. Se pravi, da jih je v naši družbi več, na 10 ljudi je vsaj 1-2. Tako da verjetno imate tudi tukaj kakšnega, samo da ni tukaj pred kamerom. V službi ste tudi našli, se pravi, v živalskih vrstah so tudi. Vsak više razvitih je določen delež je takih zelo občutljivih. In to je zelo dobro, ker to so ljudje, ki so zelo čuječi, več opazijo in več registrirajo. V družbi so to senzorje za krivice, za socialne krivice, ekološke, neravnovesja. Se pravi, to so zelo pomembni ljudje. Lahko jih jemljamo, da so, imajo več modrosti. To so lahko svetovalci. Kje jih boste našli? V izobraževanju, med učitelji, med svetovalci, med prostovoljci, nevladnimi organizacijami. To so zelo strežljivi ljudje. To je tip ljudi, ki bo drugim šel pomagati in bo sebe dal na drugo mesto, kar ni najbolj fino. Ampak dobro, zdaj ste tole opisali marsikoga izmed gledalcev, ne? Pa verjetno niso občutljivi. Ne vem. Lahko, da ne. Občutljivi so tisti, če težko prenašajo glasne zvoke, glasno svetlobo in če se zelo hitro čustveno vznemirijo, recimo ob gledanju neprijetnih prizorov. Se pravi, občutljivi ljudje dosti hitre jim pridejo solze na oči. Lahko tudi moškim samo to skrivajo. Moški smo bolj uspešni v skrivanju. In to skrivamo v svojo intimo ali pa gledanje televizije in takrat si dovolimo malo emocij pokazati. Ja, zdaj se mi je pa postavilo vprašanje, da takšne stvari pa lahko opazimo že pri otročkih. Pri otročkih, ja. Ali je to samo začasna faza ali ne, je to to? Starši, bodo, ki imajo več otrok, bodo opazili, da je kakšen zelo občutljiv. Jaz, ko gledam svoje slike iz otroštva, vidim, jaz sem bil kot otrok, se vidi, da sem bolj občutljiv kot brata. Da on kako? Vidi se, da sem bolj nežen, bolj krhek, taki, recimo pri ženskah bolj zbudi tisto materinski odziv, varovalni odziv. Zato, ker se je videlo, da sem bolj ranljiv. Ne? In nekdo, ki je bolj občutljiv, tudi sam bo takoj verjel, aha, ta otrok je bolj občutljiv. In zdaj, če so starši dovolj topli, empatični, se pravi, da tako, bo lahko tak otrok super zrastel. Če pa nima ravno podporno okolje, bo imel pa težave. Ja, ker rečejo, joj, nekaj zdaj jočeš za vsako stvar, ne? Da ne rečem, da se ne izrazim kako drugače. Ne? Za fante se to ne spodobi. Ne? Ja. Zato je za občutljive ljudi okolje velik pritisk. In ker se hočejo potem prilagoditi, se trudijo biti taki in postati močni, fantovski in tako. Ja, rečejo, poglej ga soseda, kako pa je on energičen. Dej, trudi se, bori se, pa se ne more ali kako, ne? Se lahko, vendar je to za njega bistveno večji zalogaj.
Za me je bil to velik zalogaj. Jaz sem se več čas trudil. Ja. Čeprav je mama opažala, da imam določene deficite, da mi je težje, ni pa vedela, ker tudi tega znanja ni bilo. Ne? Sploh to znanje o visokih občutljivih ljudeh, to je šele tam od leta, sredi 90-ih letih je ena psihologinja začela to raziskovati in prvič napisala knjigo. Tako da prej je bilo znano pod, morda pod drugimi imeni. Recimo Carl Gustav Jung je bil prav tako zelo občutljiv človek. In ti ljudje so, kasneje so jih imenovali introverti. To so tisti, ki se sami, ki se obračajo sami, ki se izmikajo iz družbe. Ja. In pogosto so introvertirani, visoko občutljivi ljudje. Ampak kaj je to povzročilo, da so takšni? To je določena kemija v možganih. Njihov živčni sistem je bolj občutljiv. Se pravi, to je en določen center v možganih, ki se mu reče amigdala, ki je povezan s tem, kako mi čustvene dražljaje doživljamo in ta je bolj vzdražljiv. In pomeni, da že ob majhnih signalih se bolj vznemiri in zato smo mi bolj pod stresom. Doživljamo stresne situacije tam, ker večina ne. In zato je naš živčni sistem ves čas preplavljen z informacijami in mora te informacije ves čas procesirati in to je naporno. To je zelo naporno in zato rabimo več umika, da to sprocesiramo in se umirimo. V redu, če je naporno, s čim se potem takšna oseba dnevno sooča? Nekaj, kar je mogoče meni samoumevno, vam pa ne? Težko je iti službo. Zjutraj? Ja, na avtobus. Tako rabite več energije? To je naporno, zato ker vstopiti v okolje, v družbo je naporno, ker to so v avtobusu nikoli ni istih ljudi. Ampak ne zamujete potem? Ne. Naša prilagoditev je, da smo zelo vestni in najbolj odgovorni ljudje so običajno visoko občutljivi. To so ljudje, ki so najbolj skrbni, zelo odgovorni, kot starši so imenitni, zato ker so to tudi zelo empatični ljudje. Tisti, to bova obdelala še kasneje. Zelo prijazni do drugih in zelo negujoči. Zato so zelo, v bistvu zelo dobri sodelavci in mi ne želimo tekmovati, ampak sodelovati. Tako da v službi imeti take sodelavce je super. Ne bodo se sami grebli naprej, ampak bodo skušali za kolektiv in se bodo žrtvovali, naredili bodo marsikaj. Če se malo zdaj vrnem na prejšnjo vprašanje, ko ste govorili pač o tem, da je to prirojeno. del možganih, ne? Glede na to, da se ukvarjate tudi z regresijo, meditacijo kot takšno, ne? Potem poznate mogoče tudi ta karmični odnos. Navadno se takšne osebe lahko rodijo ravno zato, ne, da doživijo neko izkušnjo kot takšno. Lahko je v družini. Lahko, vendar jaz tega ne bi dejal kot pravilo. Zato, ker se lahko občutljivi ljudje rodijo tudi v družini, kjer imajo negujoče okolje in kjer lahko zelo v varnem okolju lepo v skladu s svojim ritmom raziskuje, se dobro razvije in razvije ustrezno samozavest. Če pa nimajo takega okolja, pa ne razvijajo samozavesti. In to je en od velikih problemov visoko občutljivih ljudi. Imajo tri probleme. En je, da imajo nizko samozavest, ne po svoji krivdi, zato, ker se vedno primerjajo z okoljem in ker jih okolje običajno gleda malo obsojejoče, gleda, kaj pa si, ali si cmera, ali si... Ja, lepo ste ne. Rekli, ja. In to ni dober vtis za lastno refleksijo in zato razvijajo nizko samozavest. Drugič so perfekcionisti. Ravno zaradi te občutljivosti bi radi ustregli drugim, da bi bilo čim manj napetosti in zato se preveč razdajajo, preveč delajo, se pravi, so nizka samozavest, perfekcionisti in vedno so preplavljeni z dražljaji, imajo veliko potrebo po umiku. Se pravi, to je njih. Samoti malo tako, da se pomirijo. Ja. Zdaj pa ste umirili torej intuicijo, ne? Da imate bolj razvito. Da. Ampak poglejte, marsikdo, tudi v oddaji se učimo razvijati v intuicijo, v redu vam je prirojeno. Jaz bi rekel, prirojeno je ta občutek senzibilnosti pa senzitivnosti, vendar, da se to razvije v tem, čemer pravimo intuicije, so potrebne tudi izkušnje. Ja. Se pravi, treba imeti dovolj izkušenj, da lahko potem razbiramo in usmišljamo informacije, ki jih dobivamo. Zato, ker visoko občutljivi ljudje bi lahko rekli, da nezavedno sprejemajo informacije, nezavedno skenirajo, vidijo, ampak potem je treba to usmisliti, pomeni, treba imeti dosti izkušenj vzorcev, kaj to pomeni. In zato so visoko občutljivi zelo sposobni napovedovati, kako se bodo odnosi razvijali, v katero smer bo šlo. Ne? Ali imajo potem takšne osebe tudi dar jasnovidnosti, če govorite mogoče tukaj o poglabljanju vase, znajo bolj poslušati? Jasnovidnost v tem smislu, da vidijo
on stran mask. Recimo, to je bila za me zelo zanimiva ugotovitev, ker sem nenadoma začel paziti, pa se jaz vidim ljudi take, kot so. Sem videl, kdaj kdo čuti knedel v želodcu, kdaj je, ki je napet in kako skuša to prikriti, s kakšno mimiko, s kakšnim izrazim. Sem tudi videl, a sam tega ne opazi, ker sam sploh več tega ne opazi, ker je tako navajen prikrivati svoje težave. Tako da v tem smislu smo jasnovidni. Se pravi, imamo neke senzorje in vidimo stvari take, kot so. Torej, tukaj govorimo o tisti globi intuiciji, čutenju energij kot takšne. Ja, čutenju energij, šestem čutu, se pravi, zaznavanju človekovih čustvenih energij, lahko tudi celo njegovih miselnih naravnav, ker se da prepoznati, oči se da prepoznati. Recimo, jaz opažam po očeh, če je kdo depresiven, nagnjen k žalosti, ker ima manj v očeh tega žara, da bi šel naprej, ampak je v očeh nekako umaknen, prazen. Po zelo drobnih obraznih izrazih in po tej celotni sliki, ko vse to seštejemo skupaj, nam marsikaj sporoči in potem je to ta šesti čut, jasnovidnost in prepoznavanje, kaj se dogaja. Potem tukaj govorimo torej o intuitivno senzibilnih osebah. Ja, to so intuitivne senzibilne osebe. Rabijo pa zato prakso in izkušnje in kar še rabijo, da stopijo ven iz določenih vzorcev in predstav. Zato, ker ena od zanimivosti pri senzibilnežih je, da se tako adaptirajo, da zavzamejo neko tako trdo pozicijo, da lahko živijo, da s tem inhibirajo sami sebe. In zato jaz recimo, da pred nekaj let sploh nisem vedel, da sem visoko občutljiv, ker sem v bistvu držal neko pozo duhovnega učitelja in sem sam sebe nadzoroval. In s tem, ko sem sam sebe nadzoroval, nisem bil več senzibilen, ker nisem mogel biti senzibilen, ker sem vso energijo vložil, da sem sam sebe nadzoroval. Zdaj se bistveno manj nadzoruje. Ampak potem se lahko to, a se da to odpraviti? Če se znate nadzorovati tako, potem takem, da bi delovali? Jaz nisem odpravil. Jaz sem odpravil slabe mehanizme, s katerimi sem to blokiral. In lahko zdaj to spontano živim in sem se v bistvu prilagodil sebi. Lahko bi rekel, da sem postal bolj avtentičen, bolj tak, kot sem. Prej pa sem se bolj trudil biti tak, kot sem mislil, da bi moral biti. Zdaj mi je pa vseeno. Zdaj sem tak, kot sem in lahko zato bolj sproščeno živim to, ker sem zato lahko uporabljam svoje sposobnosti. S čim se pa potem soočajo ostali, ki mogoče, ne vem, pridejo k vam na kakšen posvet, imajo takšne probleme, pa se mogoče ne zavedajo, da gre tukaj za občutljivost? Recimo, kar sem opazil, da večina ljudi, po mojih izkušnjah, je bolj drobne konstitucije. To niso tisti, ki so močnejši, ampak so bolj tankokožni, bolj občutljivi. In večina je zavzela pol neke take pozicije, da je skrila tudi svoje jeze, svoje upore, ker se je morala pretirano prilagoditi, tudi zamere, in da so postali preveč ustrežljivi. In ta ustrežljivost, ki je pravzaprav za njih obrambna pozicija, njim dela v škodo. Kako pa jih se lahko to naučijo? Oziroma, lejte, gledajo nas tudi babice, dedki, kako naj usmerijo torej mogoče nekega najstnika, otroka, ki je takšen? Jaz jih v varnem okolju sprovociram. In jih pokažem absurdnost tega, kar počnejo. Ne? Tako da včasih kakšne stvari predstavim v absurdni obliki ali pa izrečem njihove skrite misli. Ker opažem, kaj so njihove skrite misli in jih izrečem na glas. Kako? Kaj? Recimo povem kakšno kletvico, ki leti na kakšno osebo, s katero so zelo povezani. Ker ljudje, ko smo v zasebnosti, hitro izustimo neko nesramnost do nekoga, ko smo pa sami pred sabo to skrijemo. Zato, ker nas je sram, recimo pomisliti, da imamo do svojih najbližjih, naprimer do staršev, starši so tabuizirani, starših si ne smemo slabo misliti, ampak starši so lahko zelo neprimerni za otroka in delajo lahko z njim. In jasno, prva reakcija otroka je, ko je majhen, ko še nima samo nadzora, da bo kaj grdega rekel mami. Kasneje pa to sami pred sabo preprečimo, tega več ne govorimo, ostane pa to nekje skrito. In jaz včasih rečem na glas to, kar si verjetno človek misli. In kako vidim, da sem zadel žebljico na glavico, potem da se nasmijijo. Ko se nekdo nasmiji, pove, da se je sprostil in končno je nekdo, ki ga je razumel in povedal tisto, kar on
misli, pa sam pred sabo si ne upa priznati, da to misli. To je v bistvu super, ne? Če je že nekdo svetovalec, da ima tudi to osebno izkušnjo, ker ti lažje razume, ne? Dejansko da, tako. Da. Med svetovalci je pravzaprav dosti takih ljudi, samo ker tudi sami ne vejo, da se take imajo težave. Ker en problem je v tem, da se preveč podredijo tistemu, ki ga svetujejo. In ena od težav visoko občutljivih je, da poberejo vse iz svojega okolja nase. Aha. Vse občutke drugih poberejo nase. Aha. Tisti, ki nas zdaj gledajo, so prepoznali v tej zgodbi svoje otroke, vnuke, partnere, karkoli. Ali bi bilo dobro, da gredo ti tako otroci oziroma posamezniki, tako kot vi, v to pot duhovnosti, joge, meditacije, kristalov? Ne nujno. Za njih je, v bistvu rabijo drugačen življenjski stil, ki spoštujejo bolj to, kar so. In v to lahko tudi vključijo meditacijo in to, kar jim bo pomagalo. Vendar kar predvsem rabijo, da razširijo svoj pogled na življenje in da sprejmejo visoko občutljivost kot kvaliteto, ne pa kot nekaj, kar je slabega. Ker to so ljudje, ki bi jih vsaka firma rabila zato, ker bodo opozarjali na morebitne napake. In prihranijo lahko zelo ogromno denarja, zato ker se ogromno stvari zaradi napačnih odločitev gre. Ne? In visoko občutljiveži so bolj pozorni na take stvari. Lahko so naravnani bolj pesimistično, ampak prej opazijo, kaj bi šlo narobe. In zato, če nekdo prepozna v sebi vrednoto, potem bo ugotovil, ups, vse smo kvalitete. In s tem bo zgubil tisti občutek manj vrednosti. In bo to velika pomoč za njega. Ne? Se pravi, da zorni kot, kako gleda nase in svojo pozicijo v svetu spremeni, to mu bo zelo pomagalo. V redu, ta pač hipersenzibilna oseba, kako pa potem doživlja te hiperaktivne otroke, ker to so pa verjetno čisto drug svet za njih. Tako, hiperaktivni so. So nekaj drugega, lahko pa so tudi hipersenzibilci, imajo tudi hiperaktivnost. Zato, ker imajo njihov živčni sistem, je lahko sam sebe zdražuje, ima nižji nivo praga, kaj mi doživljamo. In se pravi, jaz lahko doživljam razne telesne občutke, ki jih normalno človek ne bi. Pa ima malo nekaj tukaj, pa malo tukaj, pa pas mi okoli leži najboljše, pa to. In zaradi tega je ves čas nek notrni šum, notrni nemir. In zaradi tega je lahko pol ta potreba. Ja. Nekdo reče, da to izvira iz otroštva, ne morem se odvaditi, to pač kar samo dela, ne vem. Ja, zato, ker je preprosto njegov sistem lahko z lastnimi dražljaji, z doživljanjem lastnih zburjen, ker vsa naša telesa ves čas se nekaj v nas dogaja. Yeah. Ves čas so razni občutki. Samo odvisno od vašega praga. Če imate više prag, tega ne zaznavate, če imate nižje prag, pa to zaznavate. Če so konkretno pri tem primeru, torej tej nogi, pa ne govorimo zdaj občasno, ko smo kje, ne, verjetno na kavi in tako delamo, kar se nam mudi, ampak da se to pojavlja dnevno, konstantno, ves čas. Lahko je pri nekom preprosto zaradi prevelike zdržljivosti sistema in ves čas prepravljen z nekimi občutki, ves čas doživlja se malo v nevarnosti, pa ni nujno, da je v osnovi to anksioznost, tesnoba, ampak dejansko ves čas je okolje nevarno in zaradi tega ves čas nekaj nemira v telesu. Ali lahko kaj naredi ta oseba na tem, da se mogoče umiri? Moj nasvet je dvoje. Ne? En način je, so sprostitvene prakse in to, se pravi meditacije, lahko tudi kristali in podobno. Drugo je pa druga skrajnost, lahko so borilne veščine in športi. Zato, da preprosto ujače ima občutek obvladovanja lastnega telesa in da dobi malo te telesne moči in mu to da samozavest. Tretja stvar je uspešnost na nekem področju. Kakršnokoli majhnem, da ima občutek nekega zadoščenja in uspeha, to k njegovi samopodobi zelo pripomore. Zato, ker taki ljudje zaradi občutljivosti se čutijo vedno malo, ne, kot da niso sposobni ravno v tem svetu živeti, kot da ta svet ni ravno po njih ustrojen. Vendar so določena kulturna okolja, ki jih sprejemajo. Na vzhodu dosti bolj sprejemajo tak tip ljudi in se to jim ne zdi čudno. No, ampak prav je, da se tudi takole z našimi oddajami naučimo sprejemati drugačnost, ne? Ker hitro zapademo v tem. Drži. Komplicira, rečemo na primer. Ne? Evo, kakšne kaprice ima spet ta, a ne? Drži. Mislim, če smo realni, ne? Čisto odkriti. Ja. Ja, tako da od hiperobčutljivih ljudi imamo lahko dosti koristi. To so tudi ljudje, ki so najboljši svetovalci, se pravi, ki imajo neko življenjsko modrost. Zato, ker imajo zelo dobri opazovalci, smo zelo dobro opazujemo in lahko opazimo več, zato ker smo pozorni na podrobnosti, na to, kar večina ljudi ni pozorna.
Tako da imamo lahko od nas dosti koristi. Čisto tako, če se bo kdaj kakšen gledalec zdaj, ko je torej videl, da obstaja drug tip ljudi in da niso to samo neke kaprice, ne, in da kako naj pristopi do takšnega človeka, ker navadno, mogoče ne ima kdo pusti, se taj pa čuden, se ne pogovarja, ali pa drezamo van. Uvidevno, preprosto z nekim občutkom, da je on drugačen in zato mu dajemo dovolj časa in prostora, ker hiperobčutljiv človek bo lahko, so običajno tudi malo bolj inteligentni, zato ker imajo več informacij. In boljše je ne drezati van in se prilagoditi njegovemu stilu. To pomeni, če je par, ki je en hiperobčutljiv, en pa ni, da tist, ki ni, upošteva, da ta drug ne bo hotel z njim iti na žurke, zato ker mu je to naporno. In preprosto upošteva, da so to njegove biološke značilnosti, da to niso kaprice. To ni normalen človek poskuša živeti stalno na ulici, na prometni ulici, tam zajtrkovati, jesti, pa bo videl, kako je to, če je nekdo zasud z šumi, zvoki, kako je to naporno in kako bo čez čas preutrujen in zdražen in bo rabo odmiken, bo hotel, jaz hočem živeti stran, ne pa na tej prometni ulici. In ko enkrat to razume, je dosti lažje razumeti drugega in se mu prilagoditi in upoštevati, da rabi svoj ritem. In mu potem dovolimo. V službi recimo raje delajo v svoji pisarni ali pa ločene od drugih. Kaj pa, če bi imeli, na primer, vi konkretno, tako kot smo mi imeli v službah, ko nas je bilo res, ne vem, 15-20 v enem prostoru, vsi telefoni, mi smo se navadili, pač ne slišiš več sodelavca, ki se pogovarja po telefonu. Verjetno bi zapustil to službo, ker ne bi vzdržal. Verjetno bi učal. To se zdaj dela, ne? V bistvu te nove, mislim, službe ne, odpirajo prostore, zato da so vsi skupaj. Ja. Ali pa bi pregorel. Se pravi, hitreje bi plačal ta davek. Običajno hipersenzibilni že iščejo službe, kjer se lažje najdejo. Recimo to so službe, kjer vseeno, kar dela, je sam. Recimo, da dela za računalnikom in je računalniški strokovnjak. Težko se prodajamo. Ker iti navzven samo promocije. Lažje pa smo samostojni podjetniki, ki vseeno pol misliš, sam bom delal, nam je to lažje. A ni to spet stres, ko morate sami priskrbeti vsak mesec, kaj pa, če ne bo, ne vem, strank prihodni mesec? A veste, to je pa potem tist drugi zdražljaji, ki lahko pride. To vse drži in zato nam je težko. In če nas drugi upoštevajo, nas pravilno najdejo, nas lahko najdejo kot zelo dobre poslušalce, zelo dobre svetovalce. Običajno smo tudi tisti, ki ponudimo ramo, da se nekdo. In jaz verjamem, da Slovenija je dosti teh ljudi in da to pride na dan takrat, ko se pride do nesreč, ko je toliko ljudi pripravljenih pomagati. Da so mnogi med temi hiperobčutljivi, tudi če so moški. In pol bi vse naredili za druge. Zanimivo. Zelo zanimiva tema. Upam, da tudi za vas, drage gledalke in gledalci, glede na to, da se zdaj oddaja samo prvi del končala, ne, in da ste dobili kakšne takšne konkretne informacije, mogoče zdaj razumete kakšnega bližnjega, ki je mogoče malo bolj občutljiv, pa mislite, joj, kakšen je, ne, kaprice ima oziroma, ne vem. Če si vzamemo čas in mu prisluhnemo. Če mu znamo prisluhniti. Ja, bo on marsikaj znal povedati in nam bo lahko razkril dosti širše obzorje. No, v bistvu širše obzorje pa vam lahko zdaj odkrije že v drugem delu oddaje naša Monika, ki je tudi v bistvu nekakšna življenjska svetovalka. Lahko vam pomaga odkriti, torej, ne bom rekla samo skrbi, kakšno občutljivost, osebno značilnost. Pokličete jo lahko že v drugem delu oddaje. Monika, zdaj pa ti kar predajam besedo. Pa lep vikend.
Dobar dan, dragi gledalci, spoštovani gledalci. Tudi meni se danes jezik kar frcla, tudi zaradi tega, ker sem malo bolj občutljiva in malo bolj senzitivna. Kako vi prekrivate svojo tremo, kako vi prekrivate svoja čustva? Predstavila se še nisem, moje ime je Monika in sem vaša trenerka zavestnega ustvarjanja. Seveda tudi jaz, ko sem začela delati na sebi oziroma ko sem začela odkrivati ta svet duhovnosti, priznam, da so se mi tudi ta čustva in ti občutki, ki sem jih nosila v sebi, veliko bolj začeli potencirati. Še veliko pred tem, nekako, ko sem postala mama in ko sem rodila svojo prvo deklico, resnično sem imela občutek, da jokam na vsako stvar, da sem veliko bolj občutljiva, pa ni to bilo zaradi te poporodne občutljivosti, depresije ali česarkoli takega. Enostavno imela sem občutek, da so se mi tudi ta moja čustva in te moje senzije do zunanjega sveta začele veliko bolj odpirati. V tem času sem začela odkrivati seveda tudi, da sem začela biti bolj občutljiva tudi na kake druge dražljaje, katere drugi ne vidijo, ne slišijo, ne čutijo in da sem ratala veliko bolj čustvena. Kako vi in pod kako masko skrivate svoja čustva in kaj nam vse naša čustva lahko razkrijejo in kaj sploh so čustva? Na kak način tudi s čustvi lahko nekako odreagiramo in vidimo, kak semafor smo z usklajenostjo z nami, našim fizičnim telesom in našim višjim jazom. Ob vsem tem se bomo tudi danes seveda pogovarjali in številka, na katero me lahko že zdaj dobite tukaj v naši oddaji, je 0906363. Čustva so en tak semafor. Jaz jim zelo rada prisluhnem. Najprej jih zaznam nekje tukaj v svojem pleksusu, v svojem trebuhu in seveda takrat, ko odreagiram seveda na določen dražljaj same okolice, imam najprej občutek ali da imam mehurčke v želodcu in tiste metuljčke ali mogoče, da seveda imam kak kamen v želodcu, mogoče me pa celo stisne kaj v mojem črevesju in me enostavno ne pusti. Kaj sploh čustva kažejo? Na kak način lahko seveda čustva resnično izkoristimo kot semafor naše usklajenosti? Takrat, ko smo seveda usklajeni s sabo, z našim izvirnim jazom, z našim višjim jazom, kakor mu lahko tudi rečemo in z višjimi sferami, smo seveda tudi čustveno na višji frekvenci. Vemo, da je frekvenca vse posod okrog nas, da vse, kaj je živo in neživo, seveda vibrira, tako mi, tako tudi naše misli, seveda tudi naša čustva. In prav zaradi tega, zaradi te frekvence lahko začutimo, kaka čustva so mogoče niže vibracije in kaka čustva so više vibracije. In naš višji jaz je seveda vedno visoke vibracije in nas vedno podpira in nam vedno želi samo dobro, seveda nas tudi vodi na naši poti in če dalje bolj se oddaljujemo od našega višjega jaza, nam to kažejo naša čustva. Ali ste se mogoče vprašali kdaj, takrat, ko ste ponosni na sebe, takrat, ko vas drugi pohvalijo, vaši starši, mogoče stari starši, kako tudi sami kipite od tega ponosa in se cenite, se ljubite in na ta način tudi ta svoja čustva lažje spremete in dejansko čutite, kako so ta čustva na visoki vibraciji in takrat ste najbolj usklajeni s svojim višjim jazom in takrat ste seveda najbolj usklajeni s svojim primarnim občutkom. Nekdo nas je poklical, nekdo bi rad vprašal kaj o svojih čustvih. Dobar dan, izvolite, prosim. Dobar dan. Kdo je z nami? Bernardka. Izvolite. Ja. Mene bi zanima partnerstvo. Partnerstvo? Ok, bova. Vam ne gre, dobro. Potem pa, če vam ne gre, čisto tako, kot trenerka, če lahko na ta način rečem. Vedno je potem potrebno razmisliti, ali enostavno želite delati na tem odnosu ali resnično takega, tega človeka še vedno ljubite, kljub temu, da mogoče imate izzive v tem trenutku in bi rada
vložila svojo energijo, svoj čas v to, da se odnosi izboljšajo. Ali enostavno so se tudi ta čustva tako ohladila, da imate občutek, da resnično več ne gre in da mogoče ostajate v tej zvezi, v tem partnerstvu samo zaradi tega, ker imate mogoče podzavestna prepričanja, kaj bojo drugi rekli, ali pa imate podzavestna prepričanja, da je bolje vseeno biti z nekom, tudi če ne gre, bolje kot da ste sama in podobno. Tako da resnično je v tem trenutku potrebno najprej se malo vprašati, usesti sama sabo in se resnično sama sabo pogovoriti, kako naprej. Če ste se seveda odločila iti naprej, delati na sebi, na svojem partnerstvu, potem je potrebno nekaj tudi spremeniti. Ker če delate tako, kot je do zdaj, očitno vam to ne prinaša rezultatov, katere bi vi želela in seveda je potrebno nekaj spremeniti. Ok, Bernardka, malo se vprašajte v sebi, kako naprej. Nekaj napotkov nam bojo dale seveda tudi same boginje, nekaj napotkov vam bom potem dala tudi jaz, kako tudi sama lažje delate na partnerskem odnosu. Tako da predvsem se zdaj zamišljate, kak partnerski odnos si želite, kakega partnera si želite, ampak ne samo kakega partnera si želite, kaj vi lahko date svojemu partnerju. Veste, veliko krat, ko se sprašujemo, ko nekako delamo določene plane, vedno zahtevamo in pričakujemo nekaj od svojega partnerja. Ampak včasih se treba tudi vprašati, kaj mi lahko ponudimo svojemu partnerju. Kaj partner lahko pričakuje od nas, ne samo kaj mi pričakujemo od svojega partnerja. Ok, ob samem razmišljanju. Bodite pozorna vseeno tudi, da mešam karte in da bom potrebovala vašo pomoč, zato, ko boste pripravljena na odgovor, na svet samih boginj, boste prosim lepo povedala stop, nehala bom mešati in bova potegnile tri karte, da vidiva, kaj bojo same boginje rekle. Nekaj zelo podobnega, kaj sem vam pravkar razlagala. Vedno se nekako tudi moja razlaga uskladi s tem, kaj govorim. Dobila ste mavu, mati zemlja, pele, božanska strast in dana visoka svečenica. Te tri karte vam v tem trenutku sporočajo, da sploh pa mati zemlja. Mati zemlja je en tak simbol prizemljenosti. To je sicer karta ima več razlaga, ampak v vašem primeru je dejansko to, potrebujete se prizemljiti, ne živeti v oblakih, kaj, kako, pa kako bi bilo lepo. Ja, lepo je, če si zamišljate, kako je lepo in kaj bi si vi želela in podobno, ampak včasih je potrebno enostavno odpreti karte, trdno se postaviti na tla in dejansko biti iskren sam sabo. To karto potrjuje tudi druga božanska strast ali pele. Pele je tudi božica vulkanov in ljubezni, strasti, predvsem te božanske strasti, ki jo nosimo v sebi. Ampak tudi pele vam sporoča, da bodite pošteni do sebe. Ne samo imeti strast in to želeti tudi izživeti, ustvariti v svojem življenju, ampak resnično se vprašati, po čem vaše srce iskreno hrepeni. Ker tretja karta je to karta Dana, visoka svečenica. In visoka svečenica Dana vam tudi sporoča, da imate absolutno božanska znanja. Da s temi božanskimi znanji lahko v vsakem trenutku duhovno lahko rastete, učite in pomagate ne samo sebi, ampak tudi drugim. Tako da absolutno vsa znanja, ki jih potrebujete, že v tem trenutku imate. In to znanje oziroma ta indikator, ki je najbolj močen v tem trenutku, so vaša čustva. Tako da izvrstno vprašanje, ki ste ga danes postavila, zato ker boste lahko v nadaljevanju tudi slišala, kako vam lahko vaša čustva pomagajo k temu, da se lažje odločite oziroma da vidite, kako ste resnično usklajena tudi z vašim višjim jazom in seveda svojimi željami. Najprej se morate vprašati, kaj vas toliko, zdaj pa čisto iz trenerskega stališča, kaj vas moti na vašem partnerju.
In če boste potencirala tisto, kaj vas moti, boste če dalje več takih prilik dobivala v svojem življenju. Zakon privlačnosti nam sam po sebi pravi, da se podobno pač vleče na sebe podobne vibracije. In če boste stalno videvala in opozarjala in opazovala napake svojega partnerja, potem boste seveda tudi te napake hitreje opažala, vam bojo bolj hodile na živce, ne boste zadovoljna s takim načinom in podobno. Če pa seveda želite delati na tem, da se stvari spremenijo, potem boste začela opazovati dobre lastnosti svojega partnerja, dobre lastnosti tudi sebe v kombinaciji s svojim partnerjem in dobre lastnosti tega, kaj ste izkusili že na začetku te partnerske veze, ko ste bili oba zaljubljena in ko ste uživala v partnerski zvezi in ko vam je bilo lepo. Tako da, če seveda želite delati na sebi, vam najprej predlagam, da začnete opazovati z drugimi očmi. Upam, da sem vam uspela vseeno pomagati. Predvsem poslušajte svoja čustva. V nadaljevanju boste tudi slišala, kako in na kak način vam bojo čustva razkrila, kako ste se oddaljila od svojega višjega jaza oziroma od sama sebe. Hvala vam lepa, Bernardka, za vaš klic. Ja. Lepo se imejte. Nasvidenje. Hvala. Nasvidenje. Čustva so resnično tisto, kaj nam pove, koliko smo usklajeni s svojimi željami in koliko smo usklajeni s svojim višjim jazom. Seveda vedno imamo, naj bi imeli v svojem življenju želje, kako iti naprej, kaj narediti, mogoče v poslovnem planu ali pa v partnerskem odnosu, v šoli. Tudi na duhovni rasti, koliko smo pripravljeni vlagati v sebe, koliko smo pripravljeni učiti se in koliko smo pripravljeni spreminjati se do sebe in seveda tudi do drugih. In čustva so resnično tisti prvi indikator, ki vam kažejo, koliko ste usklajeni s to svojo željo. Ker takrat, ko niste usklajeni s svojo željo, imate veliko nižjo vibracijo čustev, kot pa seveda takrat, ko ste usklajeni. In takrat, ko ste depresivni, takrat, ko ste mogoče celo jezni, ali pa takrat, ko ste enostavno apatični, ste se zelo, zelo oddaljili od svojega višjega jaza oziroma niste usklajeni z željami in seveda vam to potem tudi vaše čustva pokažejo. Zato, da vam bojo o tem seveda pomagali tudi naši svetovalci, se gremo najprej pogledati, kako jih lahko sploh dobite. Pozdravljeni, dragi gledalci, z vami sem Teodora. Ste vezani, zaljubljeni? Preverite, če je ljubljena oseba vredna vašega truda. Še iščete pravo ljubezen? Vprašajte, ki je vaša sorodna duša. Ne bojte se razširiti svojih obzorij. Pokličite svetovalce Kozmike na 090-3000 in še danes poznajte, kaj vas čaka v ljubezni. 090-3000 je številka, na katero lahko dobite naše svetovalce in v tem trenutku vas čaka že dobra četica naših svetovalk, Milena, Suada, Dragica in še nešteto drugih naših izvrstnih svetovalk v tem trenutku z nami. In kaj vam lahko naše svetovalke sploh naredijo, na kak način vam lahko sploh pomagajo? Verjamem, da takrat, ko ste žalostni, takrat, ko enostavno ne veste, kako naprej, imate seveda tudi kake zadržke potožiti se komu iz vaše družine, ker mogoče lahko celo reče, kaj si pa tako občutljiva ali pa kaj si pa tako občutljiv, pa kaj te to moti, sebo v redu in podobno. Mogoče v tem trenutku enostavno ne čutijo vašo stisko in nimate se komu sploh potožiti oziroma enostavno nimate s komu razmenjati svoja mnenja, zato ker evo, mogoče tako kot naša prejšnja gledalka, ima občutek, da nekaj škripa tudi v partnerskem odnosu in seveda najprej bi se mogoče rada s kom posvetovala, na kak način lahko uredi taj svoj partnerski odnos, kaj lahko naredi bolje, da se bo tudi ta partnerski odnos izboljšal in seveda tudi naše svetovalke delajo točno na tem. Ne samo, da vam lahko svetujejo, ne samo, da vam lahko mogoče celo pogledajo iz kart, kaj pravijo boginje ali pa kaj pravijo tarot ali pa enostavno, kako so se zvezde
porazporedile in kaj vam tudi zvezde lahko povejo. Tako da resnično veliko možnosti imate, na kak način in kako lahko tudi naše svetovalke vprašate za nasvet. Izvrstne svetovalke, izvrstne vedeževalke uporabljajo različne karte, različne tehnike, upogleda v vašo prihodnost. In takrat, ko veste, kaka bo vaša prihodnost, takrat absolutno, če vam vaša prihodnost ni všeč, lahko spreminjate svojo prihodnost. Nič ni zapečateno popolnoma, nič ni hermetično zaprto in dokončno. Vse se menja tako kot letni časi, seveda na isti način lahko tudi vi spreminjate svojo prihodnost. V tem trenutku mi sporočajo iz režije, da so se pridružile tudi Pika, da se je tudi Ana Marija pridružila, tako da res imate izvrstne svetovalke, ki jih lahko pokličete, tudi Astra je z nami, Venera z nami, že sama imena povedo, da so to naše izvrstne astrologinje, tako da če se boste želeli z njimi pogovarjati, pripravite seveda tudi vaš rojstni datum. Običajno ob kaki daljši terapiji pa seveda potrebujemo malo več miru, malo več natančnosti in mogoče je to pravi trenutek, da zakupite tudi kako minutko več, seveda po cenejši tarifi. Kako lahko sploh to naredite? 01-589-6610 je številka, na katero seveda najprej pokličete, se vam bo glaso en od naših prijaznih operaterjev vas bo vprašal, koliko minut želite zakupiti, mogoče s katero ali s katerim svetovalcem se želite pogovarjati. Tudi lahko rezervirate čas, kdaj se boste pogovarjali z našimi svetovalci, ker naši svetovalci niso vsi 24 ur dosegljivi, imajo tudi svoj čas dela, tako da lahko se pa seveda prvi postavite v vrsto, da se boste mogoče pogovarjali s kako od naših svetovalk ali s kakim od naših svetovalcev. Seveda, ti cenejši zakupi minut so praktični tudi zaradi tega, ker seveda popolnoma sami lahko kontrolirate, koliko minut se boste pogovarjali, mogoče v celem znesku izkoristite seveda ta pogovor ali ga razdelite na več zastopnih pogovorov. Nekdo se nam je pridružil. Dober dan, izvolite, prosim. Dobar dan, za zdravje bi vprašala. Ja, dajte mi povedati vaše ime, prosim lepo. Laura. Laura. Se mogoče že zdaj slabše počutite ali vas Laura zanima samo na splošno, kako pa kaj? Ne, v zadnje dni se nekam slabše počutim. Dobro. Tako glave, kada imam. Dobro. Bova takoj pogledale, kaj nam svetujejo tudi same boginje. Takrat, ko se nekaj dogaja okrog naše glave. To verjamem, da že veste, da seveda si tudi svojimi mislimi, svojimi čustvi ustvarjamo lahko tudi določene skrbi. In tudi sama materializacija, če lahko temu rečem, naših mislih potem privede do slabšega počutja. Zato vedno, ko se pogovarjamo o počutju, o tem, kako bi se vi rada počutila, vam potem svetujem, da začnete meditirati, da začnete afirmirati. Afirmacije so izgovorjeni stavki, izgovorjene besede, po kateri se seveda počutite boljše, ampak kateri vas tudi dobesedno prepričajo čez čas, da se resnično tudi ne samo boljše počutite, ampak da se stvari začnejo v vašem življenju drugače dogajati. Evo ga, Laura, ko boste pripravljena, prosim, lepo, boste povedala stop, nehala bom mešati in da vidiva, kaj nam pravijo boginje. Stop. Lahko prek televizije? Lahko tudi prek televizije, seveda. Boste samo malo spremljala, mogoče bom tudi svetovala kako vajo ali kaj takega, tako da izvolite, lahko se usedete pred televizijo, pustite slušalko in nas samo gledate. Hvala vam lepa za vaš klic. Evo ga, da počakamo še sekundico, da se gospa Laura lepo usede, da bo potem slišala tudi, kaj imam za povedati. In sicer, gospa Laura, v tem trenutku sem potegnila tri karte. In to so Kuan Yin, karta sočutja, Pele, božanska
ljubezenska strast, tudi vi se boste morala malo pogovoriti sama sabo in Sarasvati. Kaj vam sploh želijo povedati te boginje? Kuan Yin vas nekako spodbuja, da opustite sodbe do sebe in do drugih, da se predvsem osredotočite na ljubezen, na svetlobo, ki je v vas. Vsi mi smo božanska bitja in vsi mi nosimo to nekaj božanskega v sebi. In takrat, ko se oddaljujemo z idejami, takrat, ko se oddaljujemo s svojimi mislimi od našega izvora, ki je v nas samem, od našega višjega jaza, nam seveda to take misli potem delajo škodo v našem telesu. In prav Kuan Yin vam želi sporočiti, da enostavno bodite sočutna do sebe. Tudi, če ne uspete mogoče ustvariti tiste cilje, ki ste se jih sama naložila ali pa zaželela v svojem življenju. Ali še slabše, če mogoče želite udovoljiti ciljem nekoga drugega in zaradi tega krivite sebe, ker pač niste dosegla te cilje in podobno, vedno je treba poslušati sebe, svoja čustva, svoje srce. Mogoče ti cilji, ki ste se jih zadala v življenju, sploh niso vaši. Mogoče so to cilji vašega partnera, vašega učitelja ali pa vaših staršev, vaših prednikov in niso vaši. Mogoče vi imate popolnoma druge cilje v svojem življenju. Najprej se tukaj vprašajte, kaj sploh želite narediti v svojem življenju. In to isto vam govori tudi Pele. Resnično se pogovorite sama sabo. Vprašajte sama sebe, kaj je tisto, kaj vam dela strast v vašem življenju, zaradi česa vam zagori srce, zaradi česa vam se oči odprajo, zaradi česa govorite ognjeno in kaj je tisto, kaj bi želela delati v svojem življenju. Oziroma, kaj so ljudi, kdo so ljudi, ki bi želela, da vas obkrožajo in pomembno? Na kak način želite vse to izkusiti v svojem življenju? Točno to je pomembno, zato ker potem to strast začnite iskati in to strast začnite izžarevati iz sebe. In na ta način boste lahko to svoje hrepenenje tudi ustvarila. Sarasvati, ki je tudi božica umetnosti, vas potem seveda tudi naproša, vam tudi svetuje, da se začnete izražati skozi ustvarjalne dejavnosti. Dejansko tisto, kaj vas veseli, mogoče kaki hobi ali pa karkoli takega, kar vam resnično predstavlja ljubezen. Če rada pečete piškote, dajte peč piškote. Če rada šivate, dajte mogoče začeti spet šivati ali pa kaj takega. Če se rada ukvarjate z umetnostjo, če rada pojete, če rada na kakršnikoli način, če rada pomagate starejšim ali pa če rada mogoče ustvarjate kaj z rokami ali na kakršnikoli drugi način, začnite se izražati stvarmi, katere imate rada v življenju. In to bo potem potenciralo tudi vaše boljše počutje. Vse je v naši glavi. Tisto, naše slabo počutje se vedno začne najprej v glavi in potem se te naše misli seveda transformirajo in začnejo manifestirati, tudi materializirati v našem telesu. Zato je zelo pomembno, da enostavno poslušamo ta svoja čustva. Čustva, kot sem že večkrat rekla že v tej oddaji, so indikator naše usklajenosti z našimi željami, so indikator usklajenosti z našim višjim jazom, s tem božanskim, ki jih imamo v sebi. Takrat, ko želimo udovoljiti komu drugemu, smo žalostni, smo mogoče depresivni ali pa smo samo razdraženi. Že to, ta občutek razdraženosti vam bo pokazal, da niste najbolj optimistični, da niste najbolj v sprejemanju, da niste radostni ob tem, kaj delate. Se pravi, ste se zelo oddaljili od svojega izvornega jaza. Takrat, ko delate tisto, kaj vas veseli, predvsem do sebe, pa seveda tudi do drugih, v svoji službi, v partnerskem odnosu, v šoli ali v komunikaciji s kom drugim, takrat resnično potem ste veseli, takrat ste optimistični, takrat ste v upanju, takrat enostavno vaša energija raste in takrat ste popolnoma ushičeni, imate občutek, da vas nič ne more ustaviti. Enostavno vse rušite pred sabo,
ne zato, ker enostavno ste buldožer pa ruši, ampak vaša energija je tako močna, tako visoka, tako ste v sprejemanju sebe in usklajeni s svojim višjim jazom in svojim izvorom v svoji notranjosti, da enostavno imate občutek, da vas nič ne more ustaviti. In tak občutek iščite v sebi. To je ta božica. Pele ta vulkan energije, ki jo imate v sebi in vas enostavno vleče naprej in seveda zaradi tega vam to da tisto moč in energijo, da lahko greste naprej. Nič 90 63 63 je seveda številka, na katero me lahko pokličete tukaj v naši oddaji in se bomo pogovarjali mogoče malo več o vaših čustev. Evo ga, nekdo nas je že poklical, prosim, izvolite. Dobar dan. Marija. Izvolite, gospa Marija. Jaz sem pa, da bi mi preteklo življenje predsvitla kosti sklepe. A vi veste, da se v kosteh in v sklepih, predvsem v kosteh, skriva strah. In to je tista naša osnova, strah, ki ga vlečemo tudi od naših prednikov, ker so to naši temelji. Tako da resnično, tako kot ste rekla, očitno je nekaj še od preteklosti ostalo notri, seveda. Ok, gospa Marija, naredite globoki vdih in izdih. Vas bom s parimi vprašanji samo vodila skozi samo terapijo in meditacijo. Gospa Marija, ste v tem trenutku pripravljena popolnoma opustiti vse strahove, ki niso vaši, ki so vaši strahovi, vaših prednikov, vaših praprednikov in ali ste pripravljena v tem trenutku z vsemi temi strahovi enostavno pomesti in jih vrniti nazaj vašim pošiljateljem? Odprostala bom. Ok. Vse to, kaj vas v tem trenutku obremenjuje, čutite v vaših kosteh, čutite v vaših sklepih, ni vaše, je od vaših prednikov, je iz vašega karmičnega dolga ali na kakršnikoli način povlečeno iz prejšnjih življenj, naj se vrne nazaj vašim pošiljateljem. Kako se počutite, gospa Marija? V redu. V redu. Predlagam, da naredite dihalne vaje. Predvsem takrat, ko naredite globoki vdih in močni energični izdih skozi usta, vdihujte skozi nos, izdihujte skozi usta. Takrat, ko izdihujete skozi usta in ko naredite tak močni, energični, imajte občutke, kako so vaši sklepi mehki. Ne mehki zaradi tega, ker nimajo opore, ampak mehki zaradi tega, ker jih nič več ne obremenjuje in ker jih nič več ne oklepa. Ne? In ste popolnoma fleksibilna, radostna, živahna in čutite to življenjsko energijo v svojih sklepih. Hvala vam lepa za vaš klic, gospa Marija. Hvala seveda tudi vsem ostalim gledalcem, ki ste danes izvedeli nekaj več in ste seveda sodelovali v naši oddaji. Seveda lahko sodelujete še vedno in na način, da pokličete naše svetovalce. Seveda naše svetovalci tudi po zaključeni oddaji bojo še vedno z vami, dobite jih na nič 90, 3000 in seveda tudi jaz bom z vami, zato da mogoče razrešimo kakšne strahove ali pa mogoče kaj vprašate glede svojih čustev, seveda tudi boginje bojo z nami, tako da lahko tudi njih kaj vprašate. Lahko si pa seveda zakupite tudi cenejše minute pogovora za kako daljšo terapijo, mogoče astro razlago ali mogoče tudi kako drevo življenja, ki ga gledajo naše svetovalke. Tako da te cenejše minute lahko seveda zakupite na 01 589 6610. In seveda popolnoma sami razpolagate s tistim časom, kateri vam je na voljo. Glede na to, da te cenejše minute lahko seveda plačate in z moneto in s kreditno kartico, seveda tudi po položnici, verjamem, da vam bo tudi taka informacija prav prišla in da si boste zbrali način, kateri bo vam najbolj prikladen.
Danes smo se pogovarjali o naših čustev. Danes smo se pogovarjali seveda, kako naša čustva so indikator tega, kako smo resnično usklajeni s svojimi željami in kako smo resnično usklajeni s tistim notranjim jazom, tistim izvirom, ki ga nosimo v sebi. Zato poslušajte svoja čustva. Takrat, ko vas tisne v želodcu, takrat, ko enostavno imate občutek, da imate tisti težek kamen v svojem črevesju, pomeni, da ste se zelo, zelo oddaljili od svojega izvirnega jaza in da je nekaj potrebno tudi storiti. Zato ubogajte svoja čustva, naj bo to tisti prvi indikator, kako naprej. Me je zelo veselilo, da ste se lahko naučili nekaj novega, izkoristite današnji dan in seveda ubogajte svoja čustva. Nasvidenje.